si imajo vsi tako. Ampak imajo prav montirane noter. Ja, zelo zaradi zarad milijonenih stvari je dober. Se pravi, ful pametna stvar. Rekl sem, če bom to vse skup preživel, pa se izboril po vse skup, na avto si bom montiral 6 kamer. Da bo pokrit z vseh kotov, da te ne more nekdo, ki je zaostal cele ceste, pa te odpelat pa ubit ali pa karkol. Ker se je tudi to dogajalo. Najbrž. Vsaj v tej smeri sem slišal govoriti, razmišljati.